Predstavljamo vozilo Audi A4, letnik izdelave 2016, z 201 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lanec, brez znakov površinske korozije, v odličnem stanju, zadnje levo, prema vzmetri obložilnik, vse odlično hranjeno, prav tako na desni, prema vzmetri obložilnik, vse odličnem stanju. Rezervar za gorivo nepoškodovan, zaščita podvozja na desni ter na levi strani je nepoškodovana. Spredje levo, roka, manšeta, končniki ter vzmetenje, vse odlično hranjeno, prav tako na desni, roka, manšeta, končniki ter vzmetenje, vse odličnem stanju. Ponjava pod motorjem je nepoškodovana. Odbijač spredje je nepoškodovan, v odličnem stanju. Platišče spredje levo je brez poškodovanih prask. Pneumatika letnik 2020. 5,8 mm profila. Tak vozila na levi je nepoškodovan. Platišče je zadaj levo, ima na zadnjem robu nekaj prask. Pneumatika letnik 2019. Za 6,1 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan. Vozilo ima nameščeno tudi vlečno napravo. Platišče zadaj desno. Je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019. Za 6,4 mm profila. Prag vozila na desni je nepoškodovan. Platišče spredje desno. Je brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2019. Za 6,2 mm profila.